Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v septembru, ki se nagiba v drugo polovico. Na obzorju pa je tudi že koledarska jesen, čeprav nam je narava naklonila pravo poletno vreme. To pa je botrovalo tudi dobremu obisku prireditve Podobe bistriških domačij in izvedbi številnih spremljajočih dogodkov, ki so bili odlično obiskani. Več o podobah bistriških domačij boste izvedeli tudi v informativni oddaji, vanjo pa smo uvrstili še druge dogodke, ki bodo prav gotovo pritegnili vašo pozornost. Zato prijazno vabljeni k ogledu. V Slovenji Bistriški vojašnici obeležili dan enote 670. logističnega polka, ki je odlično pripravljen, dobro pa sodelujejo tudi z lokalno skupnostjo. Jubilejne podobe bistriških domačij prikazale raznolikost podeželja in njegovo bogastvo. Upokojeni novinar, pisatelj, dramatik, pesnik in publicist Zdenko Kodrič predstavil svoj roman Zadnja noč v Teheranu. V Slovenski Bistrici vlomili v 14 garaž. V petek 9. septembra so v vojašnici Vincenca Repnika Slovenska Bistrica obeležili dan enote 670. logističnega polka. Enota načrtuje, organizira in izvaja oskrbovanja ter premike in transporte za potrebe poveljstev in enot Slovenske vojske na ozemlju naše države in v tujini. Slavnostni govornik je bil poveljnik logistične brigade Slovenske vojske Milan Žurman. Vojake, enote in goste, med njimi podžupana občine Slovenska Bistrica Stanislava Mlakarja, je nagovoril tudi poveljnik 670. logističnega polka, polkovnik Friderik Škamlec. Lahko bi rekli, da na nek način danes praznujemo svoj 12. rojstni dan. Pa vemo, da je zgodovina razvoja enote vendarle nekoliko starejša. Mi pa še vedno ponosno nosimo naš znak mravljico in uporabljamo naš moto po najboljših močeh, kar je dokaz, da skrbimo za tradicijo in prepričan sem, da bo tako tudi v bodoče. Spoštovane sodelavke in sodelavci, veliko zahtevnih nalog smo opravili od našega zadnjega praznovanja. Predolgo bi trajalo, če bi vse našteval. Ker se ni izvedla nobena vaja, ne doma in ne v tujini, da mi nismo zagotavljali logične podpore. Mi še vedno kuhamo, peremo, zagotavljamo pogoje za terensko usposabljanje, izvajamo prevoze, vode, goriva, materialnih sredstev, oseb, skladiščimo sredstva. Vsak pripadnik Slovenske vojske še vedno rad obišče roje, pri nas je dobro sprejet, seveda pod pogojem, da jim lahko zamenjamo ali zagotovimo to, po kar prihajajo. Še zmeraj usposabljamo voznike motornih vozil. Naloge opravljamo tako doma, kakor tudi v tujini. In istočasno zahtevamo oziroma opravljamo zahtevano pripravljenost. Ocenjujem, da smo naloge v preteklem obdobju opravili uspešno, seveda z manjšimi pomanjkljivostmi. Razlog za te uspehe je preprost. Vse naloge in aktivnosti, ki smo jih izvajali in jih izvajamo, smo izvedli z vašim maksimalnim angažiranjem in vašim vestnim delom. Obremenitve v zadnjem letu so bile v primerjavi s preteklimi leti vendarle nekoliko specifične. Zaradi za nas izvajanja nalog, s katerimi smo se lansko leto srečali prvič. To je naše delovanje v dogodkih, ki so povezani z nalogo migranti. Za nas je to bila nova naloga, ki od vseh nas zahtevala hitro prilagajanje na novo nastalo situacijo in sodelovanje s slovensko policijo, civilno zaščito in drugimi humanitarnimi organizacijami. Zaradi navedene za nas nove naloge smo posledično bili aktivni tudi na področju dela s pogodbeno rezervno sestavo. Enota je pridobila nove izkušnje pri izvajanju nalog stalne sestave in pogodbene rezervne sestave. Z velikim veseljem lahko rečem, da kot poveljnik ugotavljam, da je enota delovala zelo homogeno in da ni bilo čutiti nobene razlike med enim in drugim. Bili smo kolektiv, kot se od nas pričakuje.
S ponosom lahko rečem, da smo tudi to nalogo uspešno opravili. Pri izvajanju nalog pa ste stekli dragocene izkušnje pri sodelovanju z vsemi udeleženci na tej kompleksni nalogi. Še zmeraj veliko pozornost posvečamo sodelovanju s civilnim okoljem. Menim, da smo na tem področju uspešni, imamo pristne stike z lokalnimi skupnostmi na območju, v katerih živimo in izvajamo svoje aktivnosti. Vemo, da je naša enota razmeščena na 14 različnih lokacijah po celi Sloveniji, kar pomeni, živimo in smo na razpolago našim državljanom in državljankam. Poveljniki vedno radi rečemo, da v enotah imamo še vedno malo rezerve. Jaz danes moram reči, da so naše rezerve potekle in da vlagamo maksimalne napore za realizacijo naših nalog. Moja ocena je, da smo bili uspešni na vseh področjih, razen na enem, in to je na kadrovskem, ker je človeški vir najpomembnejši. Menim, da si zasluži temu primerno pozornost in nujno reševanje kadrovskega neskladja, ki je prisotno. Ne glede na povedano, brigadir Žurman, seveda lahko na nas še vedno računate, da bomo se potrudili in po najboljših močeh izvršili vse naloge, ki jih boste pred nas postavili. Zato, spoštovane sodelavke in sodelavci, hvala za vaš trud in opravljeno delo. Želim vsem tistim, ki se danes nahajajo na nalogah doma in v tujini, veliko uspeha pri izvajanju nalog in srečno vrnitev nazaj v enoto. V Bistriškem gradu je v petek 9. in v soboto 10. septembra potekala že 20. prireditev podobe bistriških domačij. Njen namen je povezati turizem, kmetijstvo in nasploh podeželje z mestom. Jubilejna prireditev je postregla s kopico raznovrstnih dogodkov. Organizatorji so uvodoma gostili okroglo mizo z naslovom Izbrana kakovost Slovenija. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano želi z uvedbo novega znaka Izbrana kakovost Slovenija doseči, da bodo kakovostni slovenski prehranski proizvodi enotno označeni in jih bo tako kupec lažje prepoznal. Potrošniku na enostaven način z enim znakom, z enim simbolom pokažemo, kaj je tisto, kar naj išče. Ker večkrat tudi sama povem, da mi ne moramo nikoli pristati na eno logiko, da je mleko mleko, sir, meso meso. Jaz se spomnim, tudi meni so včasih na začetku tega procesa rekli, pa zakaj bi naš potrošnik sploh, kako bomo mi potrošnika prepričali, da je, ne vem, avstrijska svinjina kaj slabša od slovenske. Saj jaz ne trdim, da je na izvoru tam pri kmetu kaj razlike. Avstrijski kmet zna narediti prašiče, naš zna narediti prašiče, oba imata recimo podobno tehnologijo. Ampak potem je pa že drugo vprašanje je pač, ne vem, prevoza živali, pa če ni to Avstrija, kakšna druga država, s transportom se dokazano slabša kakovost vseh živil, s skladiščenjem, hlajenjem, da ne rečem zamrzovanjem še posebej. Se pravi, že samo to dejstvo lokalnosti daje dokazano boljšo kakovost in potem seveda, če pa še zagotovimo neke druge lastnosti, pa še toliko bolj. Poleg tega mi imamo to drobno, bi rekla, proizvodno, ki tudi sama po sebi omogoča neko čisto drugo kvaliteto, kot če gre za industrijsko proizvodno. Mi, če greš v trgovino, pa imaš na eni polici 20-30 izdelkov istega tipa. Če brez tega, da mi posebej povemo, zakaj je to, kar je slovensko, ali pa kar ima takle znak boljše od drugih, kaj bo kupec? Kupec bo zbral tisto, kar je cenejše, ali mu je pa ponavadi, kar je cenejše, ker vse je v lepi embalaži, ampak o proizvodu ne govori embalaža, ampak tisto notranja kakovost, kaj je zadaj, na kakšen način je bil ta proizvod narejen, kako se je pri tem, ne vem, ravnalo živalmi, skrbelo za okolje, ali ima ta proizvod še kakšne druge kvalitete, če pa lokalen, pa še enkrat, ima že sam po sebi neko večjo vrednost. Da ne govorim kakovostno, da ne govorim o tem, da ni nobenega razloga, da se v tem sodobnem času hrana vozi na toliko kilometrov. Jasno je, da je neka specializacija pri industriji, ne bomo delali vsi vseh avtomobilov, ampak hrano, naj si vsak narod vendarle pridela sam in naj tudi okolje razbremenimo stroškov prevozov, hlajenja in podobnega,
ker res ni potrebe, da mi, ne vem, vozimo ven in drugi noter pač v našo državo. Skratka, če skrajšam, da potem res lahko gremo na okroglo mizo. Jaz sem vesela, da po dolgih letih prizadevanja, najprej sploh, da je bil dogovor narejen med kmeti in drugimi deležniki, da se gre sploh v sistem promocije, da smo zato sprejeli zakon leta 2011. In potem naprej od tistega sprejema je potrebno še dolga pot za vse te korake, da smo prišli danes do tega znaka, da so praktično skoraj vsi postopki končani in da zdaj samo še kot kupci čakamo, da bomo dobili proizvode v trgovine. Jaz bi ravno zdaj, marsikdo se je vprašal v času krize, pa je res treba zdaj dajati še za promocijo. Pa ravno zaradi tega, ker je kriza, je mogoče bo to še bolj pomembno. In kako, če hočemo mi, da se naši slovenski proizvodi obdržijo na policah, da ohranijo delež, kljub temu, da se da v tujini, vsi lahko v tujini kupujo, tudi naša predelovalna industrija. Danes, ko je kriza, lahko kupi zunaj Slovenije poceni surovino, ampak to ni naš cilj. Naš cilj je, da se hrana, da se to, kar naš kmet pridela, zato da bo kmetije obstale, predela pri nas in da pride to do kupca. Na okrogli mizi so sodelovali tudi poslanec v Evropskem parlamentu Franc Bogovič, predstavnica Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano magistra Štefi Videčnik, direktor Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Branko Ravnik in župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Žagar je nato ob slovesnem odprtju poudaril, da so podobe bistriški domači zastavljene na raznolikosti, saj je tudi slovenjebistriško kmetijstvo zelo raznoliko. Podobe, kot smo slišali, letos obeležujejo 20 let od nastanka, kar pomeni, da prehajajo ali zapuščajo najstniška leta in prehajajo seveda v neko višjo polnoletnost in tudi zato je verjetno priložnost, da se pogleda, kaj je bilo na tem področju postorjenega v vseh teh 20 letih in da se seveda zastavi tudi za naprej. Verjetno je mogoče dodati tudi še kak dodatni kamenček, tudi v smislu kvalitete, o kateri smo danes že poslušali. Tako so bile podobe prvič postavljene, so bazirale seveda na tej raznolikosti, ki imamo, ki je pri nas v Slovenski Bistrici prisotna. Meni včasih vprašajo, čemu pa vi dajete prioriteto recimo na področju kmetijstva? In jaz sem rekel vsemu. Zato, ker v Slovenski Bistrici lahko najdete pravzaprav vse od poljedelstva, vinogradništva, sadjarstva, gozdarstva, pa verjetno bi še lahko kar nekaj časa našteval in ni mogoče dati samo eni panogi prioritete, ampak je vsem potrebno dati ustrezno težo, pa tudi sicer je pomen podob več plasten. Na eni strani spogledovanje torej z etnologijo, z kulturno dediščino, na drugi strani pa seveda tudi izzivi sedanjosti in prihodnosti in zato je znotraj podob vedno tudi ta strokovni del, ki je organiziran. Danes smo se in vse ta strokovni del pravzaprav sledi temu, kar se aktualno dogaja, tako da smo danes bili seveda priči okrogli mizi o kvaliteti na področju prehrane, torej slovenske prehrane v prihodnje. Tudi temu se pri nas kar nekaj časa že daje seveda ustrezen pomen. Po drugi strani imajo seveda podobe v tem smislu raznolikosti, se spogledujejo tudi z turizmom, pa verjetno bi še lahko o čemer govorili tudi seveda o samooskrbi. Ne nazadnje tudi tukaj peljemo nekatere projekte in sem prepričan seveda, da so tudi podobe prispevale en kamenček k razvoju podeželja pri nas in seveda v tej povezavi mesta in podeželja, kar tudi imamo pri nas v Slovenski Bistrici. Zato bi tudi ob tej priložnosti seveda izrekel priznanje vsem tem, ki so ustvarjali vse podobe v preteklosti in jih je res široka paleta, tudi vsem tem, ki skrbijo za podobe letošnje leto in verjamem, da bo tako tudi v prihodnje. Kot sem še pa omenil, je pa seveda priložnost, da se pogleda, kako in kaj bi bilo potrebno v prihodnje še tudi dodati. V okviru prireditve so letos prvič pripravili vinsko-kulinarični dogodek. Ob tej priložnosti je predsednica konzorcija Ritoznojčan Darja Bolha občini Slovenska Bistrica izročila listino Ritoznojčan PTP. Za prijetne melodije in dobro vzdušje je poskrbela glasbena skupina Gemaj. Glazek, vinska,
pa sonček skozi posvetljej, da cel svet poket mavrca bilvana. Na zdravje! Tega skota iz naših narjev viš za hčer vodota. Glažek vično, pa sonček skozi posvetljej, da cel svet pokat mavrca bilvana. Cel svet poket mavrca bilvana. Poskrbeli so tudi za otroke. Miška Frida je namreč dopolnila 5 let. Letos je bila znanstvenica, zato so v soboto izvedli številne delavnice. Popoldne je potekalo medobčinsko srečanje turističnih društev z igrami, podelili so tudi priznanja za nagrajene kruhe in potice. V okviru prireditve se je predstavila kmetija Vidnar, Čebelarski center Slovenska Bistrica je pripravil dan odprtih vrat, obiskovalci so lahko spoznavali tudi stare obrti in običaje. Sicer pa so se oba dneva stojnice šibile po težo lokalnih izdelkov, dobrot in žlahtne kapljice. V okviru podob bistriški domačije Studio Bistrica v sodelovanju z Razvojno-informacijskim centrom Slovenska Bistrica izdelal predstavitveni film o dosedanjih prireditvah. Neokrnjena narava, čiste vode in zrak, razgibana pokrajina, bogata in zanimiva kulturna dediščina, ki priča o razvoju bistriškega prostora. Mesto Slovenska Bistrica je že v zgodovini nudilo varno zavetje svojim prebivalcem, možnost ustvarjanja, dela in trgovanja. V nekdanjem delu in življenju tukajšnjih prebivalcev tudi na podeželju pa pričajo številni etnološki spomeniki, zbirke, šege in navade, raznolikost domačih obrti, opravil in običajev. Za marsikaterega obiskovalca tako občina Slovenska Bistrica postane pisana in razgibana slikanica najrazličnejših zgodb. Za organizatorje prireditev pa je to zagotovo izziv za iskanje novih idej in zamisli, za odkrivanje neraziskanih področij naše bogate zakladnice. In prav to so organizatorji združili na prireditvi, ki že 20 let v jesenskem času pomembno zaznamuje prireditveno dejavnost v občini Slovenska Bistrica. Vse se je začelo 25. oktobra leta 1996 s turističnim popoldnevom, ki je potekal v Bistriškem gradu. Druženje, ki so si ga organizatorji zamislili tudi kot odprtje novo ustanovljenega turistično-informativnega centra, okrogle mize o turizmu, predstavitve nove kulturno-turistične zgibanke in razstave, je minilo v prijetnem vzdušju in s številnimi obiskovalci. Zato so prireditev ponovili že v naslednjem letu. Dobila je tudi svoj logotip in ime – Podobe bistriških domačij, ki v sebi združuje vso pisano paleto najrazličnejših dejavnosti in žive dediščine naših domačij. Pripeljati številno in bogato kulturno dediščino bistriških domačij v mesto pa ni preprosto. Potrebni so številni kompromisi, da ostane v mejah dovoljenega, strokovnega in estetsko všečnega in da uči, seznanja, opominja in zbuja domišljijo. Vsekakor pa je vredna, da se predstavi. Zato so organizatorji že v samem začetku k sodelovanju povabili različne strokovnjake, etnologe, zgodovinarje in druge, ki so sodelovali pri njeni pripravi.
Zamislili so si, da se bo prireditev vsako leto posvetila drugemu področju in podrobneje predstavila določeno temo. Stalnica prireditve pa vsako leto ostaja razstavni del, ki predstavlja dediščino prehrambene kulture, dediščino nekaterih domačih obrti in hišnih dejavnosti ter sejemsko ponudbo, ki omogoča predstavitev s promocijo in prodajo. Ko govorimo o prepoznavnosti dežele, ima pri tem pomembno vlogo kulinarična dediščina, ki je na našem območju izredno bogata, pestra, zanimiva in okusna. Če želite spoznati pravo štajersko kuhinjo, je pripravo kulinaričnih dobrot najbolje zaupati pridnim gospodinjam, ki so združene v društvo kmetic. Razstave, ki so jih v vseh teh letih pripravljale članice, so predstavljale pomembnejša kmečka opravila in praznike 4 letnih časov in najznačilnejše jedi, ki so se ob teh opravilih in praznikih znašle na kmečkih mizah. Vsa leta v okviru kulinaričnega dela prireditve poteka tudi ocenjevanje kruhov, potic, ognjiščnic ali kvasenic ter predstavitev nagrajenih izdelkov naših gospodinj. Narava nas je na obronkih Pohorja obdarila tudi s številnimi sortami vinske trte in bogato izbiro vin za vsak okus. Zgodovinski viri pričajo o tem, da so na pobočjih nad mestom rasli vinogradi že v preteklosti. Opisujejo tudi čase trgovanja z vinom v 16. stoletju, ko so vina z južnih obronkov Pohorja romala na tuje trge in je imelo mesto Slovenska Bistrica pomembno vlogo v znani vinski vojni med Mariborom in Ptujem in da je prevoz vina na Kranjsko ali Koroško potekal prav skozi Slovensko Bistrico. Danes pa vinogradniki za svoje dela dosegajo tudi visoka priznanja in nagrade in jih še vedno cenijo tako doma kot tudi na tujem. Na prireditvi Podobe bistriški domači so vinogradniki tudi praznovali in sicer 15 let Društva vinogradnikov Ritoznoj. Že lep čas pa je med njimi zorela želja po zaščiti nekoč zelo znanega vina Ritoznojčan. In res je to v zadnjih letih dobilo svoje mesto in pravo vlogo. Svojo novo zgodbo pa odslej piše pod zaščitenim imenom Ritoznojčan PTP, vino priznanega tradicionalnega poimenovanja. Svojo prehrambno vrednostjo in zdravilnimi učinki so si sadni plodovi zagotovili svoje mesto v prehrani človeka že v davnini. Tudi v občini Slovenska Bistrica naravne danosti omogočajo, da se je človek tukaj že od nekdaj ukvarjal s pridelavo sadja. Sadjarstvom so že od nekdaj povezani predvsem kraji in kmetije v krajevni skupnosti Vrhole Preloge. Tam lahko pridejo na svoj račun ljubitelji svežega in sušenega sadja, jabolčnega soka, domačega kisa, jabolčnega vina in drugih sadnih dobrot. Vsako leto se sadjarji predstavijo na prireditvi, velikokrat pa so pripravili tudi pravo sadno umetnino. Za pristni slovenski med je znano, da je izredne kakovosti in to velja tudi za med, ki prihaja z našega območja, kjer ima čebelarstvo že dolgoletno tradicijo. Posamezniki so združeni v čebelarskih društvih, na številnih šolah delujejo čebelarski krožki, čebelarska družina Slovenska Bistrica pa je v Zgornji Bistrici uredila in opremila tudi čebelarsko učno pot medovitih rastlin. Pred leti so prireditev Podobe bistriški domači izbrali za kraj svojega praznovanja, častitljivih 80 let uspešnega delovanja. Občina Slovenska Bistrica pa je v tem času pridobila naziv Čebelam prijazna občina. V zadnjem času ljudje vedno bolj prisegamo na naravno zdravljenje, lajšanje različnih težav ali pospešitev zdravljenja z izbranimi rastlinami, ki so spet vse pogosteje sestavina različnih čajnih mešanic. Zeliščarji so se na prireditvi največkrat predstavili skupaj z gobarji. Tako smo lahko videli in spoznali tiste rastline, zelišča in gobe, ki jih lahko srečamo in nabiramo tudi na našem koncu. Na predavanjih pa smo se lahko naučili, kako jih uporabljamo, pa tudi katerim se je bolje izogniti. K ohranjanju kulturne dediščine lokalnega in širšega okolja pomembno prispevajo izdelki domače in umetnostne obrti. Že v 17. stoletju je bilo v Slovenski Bistrici znanih več obrtnikov in zabeležene različne obrti. Mnoge od teh so ponovno oživele prav na prireditvi Podobe bistriških domači.
Tako smo lahko spoznali lončarstvo, vezenje, žganje kuho, kovaštvo, coklarstvo, izvedeli, kako se izdelujejo skodle, kmečko orodje, kako poteka ročno mletje žita, opletanje steklenic, kako se pletajo koši in košare, prekriva streha slamo, izdelujejo rože iz papirja, kako se lička koruza, izdelujejo piščali, videli smo lahko, kako se prešajo jabolka, tre lan in prede volna, pa tudi kako se kuha oglje, ko smo lahko sodelovali pri prižiganju in razdiranju oglarske kope. Gospod Aplinc iz Močnika pa je z veseljem sprejel in v oglarstvo popeljal vsakega obiskovalca, ki ga je to delo zanimalo. Pravijo, da kolikor je krajev, toliko je običajev. Tudi v naših krajih se z ohranjanjem ljudskega izročila ukvarjajo številna kulturno-umetniška in turistična društva, v okviru katerih delujejo glasbene, pevske in folklorne skupine, ki ta del izročila skrbno zbirajo, zapisujejo in ga publiki predstavljajo na številnih prireditvah v domačem kraju in tudi drugod. Predvsem številna turistična društva so tista, ki so ves čas dajala utrip in življenje prireditvi Podobe bistriških domačij. Njihovi člani se namreč vse za nekaj časa prelevijo v prave rokodelce, sejmarje, ljudske glasbenike ali pa med seboj tekmujejo v šaljivih igrah, v katerih uživajo ne samo tekmovalci, ampak tudi gledalci. Prireditvijo Podobe bistriških domačij so bili vzpostavljeni prvi zametki nekoč sicer zelo žive in bogate sejemske ponudbe, ki je bogatila mestni bistriški utrip. Sejemsko ponudbo na prireditvi predstavljajo tradicionalni izdelki in tisti, ki so nekoliko prilagojeni za današnji čas, pa vendar narejeni na osnovi starih, preizkušenih rešitev, še posebej pa je bogata ponudba, ki prihaja z naših kmetij. Danes je prav na osnovi teh prvih prireditvenih sejemskih poskusov oživela tudi spletna tržnica. Jeseni se zunanje delo počasi umiri. Pridelki so več ali manj pospravljeni. To je čas, ko se je potrebno naravi zahvaliti za dobro letino in se priporočiti za naslednjo. V znamenju običaja zahvalne nedelje je bila vrsto let urejena tudi grajska kapela v Bistriškem gradu. S tem so se naravi za vse dobro, kar prinaša, zahvalili tudi organizatorji prireditve. V 20 letih se je prireditvi trikrat pridružila tudi velika živinorejska razstava, ki vsakih nekaj let poteka v Slovenski Bistrici. Živinorejci z našega območja tako predstavijo svoje delo, svoje dosežke in novosti, predstavijo najboljše krave, ovce, koze, konje, ekološki način reje in še kaj. Razstava pa prireditev Podobe bistriških domačij med obiskovalci še dodatno poživi. Podobe bistriških domačij so gostile tudi jubilejno 45. tekmovanje oračev, kjer so svoje znanje in spretnosti lahko predstavili najboljši orači tistega leta.
Koncept prireditve je bil že od samega začetka precej široko zastavljen. Zavedati pa se moramo, da se v mestno in grajsko okolje ne more in ne sme prenesti celotnega utripa življenja na podeželju. Zato so se organizatorji zavedali najpomembnejšega, namreč, da bomo dediščino podeželja, kulturo vaškega, kmečkega praznovanja, prehranjevanja in bivanja lahko dodobra spoznali in jo ohranili le tam, kjer je dejansko ohranjena in kjer še zmeraj živi, na vasi in ne v mestu. Tako so se tudi podobe večkrat selile. Organizatorji so sicer ves čas ostali isti, le izvajalci so se menjavali. Največkrat so vlogo teh prevzeli člani lokalnih turističnih društev. Pri pripravi in izvedbi prireditve pa so sodelovala vsa najrazličnejša društva in posamezniki iz določenega kraja, ki mu je bila zaupana organizacija prireditve. Podobe bistriških domačij so tako dvakrat oživele v Šmartnem na Pohorju, dvakrat na Zgornji Polskavi, v Studenicah, prav tako pa tudi na Keblju, Tinju in krajevni skupnosti Vrhole Preloge. Vsako leto se je na prireditvi izpostavila tudi kakšna aktualna tema z področja turizma, kmetijstva in podeželja, na katero so bili vabljeni različni strokovnjaki. Tako so potekale številne okrogle mize, predavanja in javne razprave, na katerih so lahko udeleženci izmenjali izkušnje, izpostavili kakšen pereč problem ali pa se seznanili z različnimi novostmi. V 20 letih so tako med drugim razpravljali tudi o dopolnilnih dejavnostih na kmetijah in neposredni prodaji, o slovenskem kmetijstvu v času prilagajanja Evropski uniji, programu razvoja podeželja, spregovorili o pomenu in delu lokalne akcijske skupine, dobri kmetijski praksi na področju vinogradništva, zahtevah sodobnega trženja, spregovorili o lokalni samooskrbi in spletnem trženju, uporabi davčnih blagajn. Potekala je problemska konferenca z naslovom Gozdarstvo kot priložnost za prihodnost, izvedeli pa smo tudi lahko, kakšen je pogled mladih na razvoj kmetijstva. V vseh teh letih je prireditev popestril tudi bogat spremljevalni program, dnevi odprtih vrat na kmetijah, ogledi naravnih in kulturnih znamenitosti, razstave likovnih in literarnih del šolarjev, pohodi po novih učnih in pohodniških poteh, pa jahanje konjev, vožnje s turističnim vlakcem, javne radijske oddaje, svete maše, gledališke in lutkovne predstave. Velikokrat pa so bile ravno podobe tiste, ki so marsikatero društvo vzpodbudile za pripravo novega predstavitvenega gradiva o kraju. Še zmeraj velja, da si ljudje najbolj zapomnimo tisto, kar lahko sami doživimo, izdelamo ali kjer lahko sodelujemo. In to še posebej velja za najmlajše, katerim je vsa ta leta celotna prireditev bila še posebej namenjena. Otroci so tudi pomembna skupina, ko govorimo o pridelavi zdrave hrane. Z dejavnostmi, povezanimi z njeno pridelavo in življenjem na kmetiji, pa se lahko najbolj seznanijo ob njenem obisku. No, najmlajši pa na podobah ne sodelujejo le kot obiskovalci, ampak prireditev obogatijo tudi kot nastopajoči, razstavljavci ali pa pri predstavitvah na stojnici, kjer turistični podmladki predstavljajo različne zanimive naloge in projekte, v katerih sodelujejo. Prvih 20 let prireditve Podobe bistriških domačij je tako za nami. Kakor se je prireditev spreminjala v vseh teh letih, se bo najbrž tudi v prihodnje in sledila temu, da postane pravi festival bistriškega podeželja. Tako bo zagotovo še zmeraj njen osrednji del tisti, s katerim želimo organizatorji poudariti pestrost in raznolikost naše občine, povezati mesto in podeželje, še posebej na področju turizma, predvsem pa vzpodbuditi širše zanimanje za lokalne pridelovalce, poudariti pomen zdrave hrane in trajnostnega razvoja, kmetom pa ponuditi priložnost za kakovostno trženje in nenazadnje tudi uvajanje novih delovnih mest. Vse to pa nam bo uspelo samo tako, če se bomo trudili, da bodo najmlajši, jutrišnji varuhi dediščine, lahko ljubili in razumeli svet narave in kulture in to tako, da ga bodo lahko že zdaj raziskovali, v njem uživali in spoznali, da smo od njega odvisni.
V Bistriškem gradu je v sredo 14. septembra predstavil svoj zadnji roman Zadnja noč v Teheranu Zdenko Kodrič, vsestranski slovenski literarni ustvarjalec in upokojeni novinar. Knjiga je izšla letos pri mariborski založbi Litera. Primer, ki ga raziskuje državni tožilec Aleksander Košak, se izkaže za tipično mariborsko hobotnico, v kateri so pod okriljem lovske družine prepleteni predstavniki lokalne politike, sodišča, policije in podjetniškega sveta. Zdaj tečeta v romanu dve zgodbi. Ena je, tako kot je Goran pravilno ugotovil, gre za zgodbo o nedolžnem človeku, ki je bil 8 let zaprt. Gre za resnično zgodbo, ki se je dogajala na nekem drugem koncu Slovenije in sicer v letu 74-75 pa tja do 2006, ko je bil človek na novo rehabilitiran oziroma na novo neobsojen, pomiloščen in potem šele pred nekaj leti je bil pa rehabilitiran. No in potem ta zgodba me je seveda lovila z tem sodnikom oziroma tožilcem, ki se je pa pojavljal v tem celovečercu. Ko sem združil vse te zadeve nekako na papirju, najprej sem si skiciral, sem tako videl, da bi se to dalo fantastično uporabiti, zlasti pa še zato, ker sem pa bil na teh demonstracijah in se mi je zdelo, da ta ilustracija te vstaje mariborske so lahko imenitna istočnica za njegovo nadaljne delovanje ali pa njegovo nadaljno razmišljanje o svojem življenju. On je sicer kritičen do teh demonstracij, njemu nekako ne ležijo, ker pravi pač, ali sem to preživel, ali tega enostavno ne razumem dobro in je rekel, jaz imam rajši učiščen parket, lepo urejeno posteljo, na katero se uležem, rad imam čiste rjuhe, rad imam široko ulico, nimam rad nekih ozkih ulic, pa zlasti, če so nagnetene z ljudmi in je potem on začel funkcionirati tam po svoje, ampak žal ga je presenetilo to pismo, ki ga je pa poslal ta po krivem obdolžen človek in ga seveda sprovocira. Tu se roman sproži in potem seveda roman potuje svoje življenje, svojo pot. Policisti Slovenija-Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. S področja kriminalitete so zabeležili 21 kaznivih dejanj, od tega 2 tatvini, 3 poškodovanja tuje stvari, nasilje v družini, 2 goljufiji, telesno poškodbo, neupravičeno proizvodnjo in promet z mamili, ponarejanje denarja, 2 grožnji, kršitev nedotakljivosti stanovanja, poskus umora ter nevarno vožnjo v cestnem prometu. Slovenska Bistrica. Neznani storilec je poškodoval ključavnice na 14 garažnih vratih. Oškodovanca je neznana ženska, ki jo je le-ta spoznal preko glasa, ogoljufala za 2 mobilna telefona, v skupni vrednosti za nekaj več kot 1300 evrov. Oškodovanec je obvestil policijo, da ga je ženska, s katero je prijateljeval, ogoljufala. Prvič že leta 2013, ko je posodil 12 500 evrov, ki mu jih ni vrnila. Letos je z njegovega računa dvignila 8000 evrov brez njegove vrednosti. Pred 2 mesecema je posodil svoj osebni avto in od takrat je ni več videl. Zgornja Polskava. Neznanec je vlomil v garažo, iz katere je odpeljal nekaj rabljenih bagrenih cevi, 30 metrov električnega vodnika in kotno brusilko. Škoda je za 250 evrov. Oplotnica. Enega od gostov je razjezilo, ker je lastnica zapirala lokal, zato je vrgel v okno steklenico, s kolesom z motorjem pa se je poskušal zapeljati v lokal, pri čemer je poškodoval vrata. Škoda je za 500 evrov. S področja prometne varnosti so policisti obravnavali 11 prometnih nesreč, podali 6 obdolžilnih predlogov, izdali 49 plačilnih nalogov, začasno odvzeli 3 vozniška dovoljenja in zasegli 1 avtomobil.
Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 8-krat ter obravnavali delovno nesrečo. Spoštovani, oddaja se je iztekla. Upajmo, da ste našli v njej kaj zanimivega, v prihodnjih dneh pa bomo vsi skupaj lovili še zadnje utrinke poletja, saj tudi uradno prihaja jesen in z njo pisana paleta barv ter morda tudi kaj muhastega vremena. Mi pa se ponovno vidimo prihodnji teden ob istem času. Dotlej pa srečno!